Učenci 8. B, pozdravljeni. Če se ni pridružil še kakšen drug učenec, pa prav tako. Danes se z 8. B drugič srečujemo z uro geografije na takšen način. Jaz mislim, da stvari že poznamo, torej ponovimo še enkrat, potrebujemo zvezek za geografijo, učbenik in pa atlas sveta. Upam, da smo pripravljeni. Še enkrat, pri posnetku lahko vedno pritisnete pauzo, če bom kaj prehiter, še enkrat poslušate. Če vam pa stvari še vedno ne bodo jasne, potem mi pa vedno lahko pišete na moj e-mail ali pa postavite vprašanje pod komentar teh posnetkov. No pa kar začnimo. Najprej se spomnimo, kaj je bila že tema naše prve ure poučevanja na daljavo. Pogovarjali smo se o tem, zakaj so ZDA gospodarsko najbolj razvita država sveta. Ura je šla kar hitro mimo, ob koncu bi morali še eno gospodarsko panogo tudi omeniti, in sicer to je kmetijstvo, no pa bomo z njim danes začeli. Kako razvito je kmetijstvo v ZDA? To bo naše prvo vprašanje za tole uro. Kmetijstvo vedno razumemo tudi kot del gospodarstva v najširšem smislu. No, omenil sem že prejšnjo uro, da nekje samo 2% ljudi v ZDA je še zaposlenih v kmetijstvu. Pravzaprav celo manj kot 2% ljudi. In pomislili bi, če je tako malo ljudi zaposlenih v kmetijstvu, potem morda malo pridelajo, pa morajo pridelke kupovati v tujini. O tem smo se pravzaprav že pogovarjali tudi v 7. razredu pri Zahodni Evropi. Rekli smo, da je to značilno za vse gospodarsko najbolj razvite države na svetu, da je vedno manj ljudi zaposlenih v kmetijstvu, pod 5%, pod 3%, v najbolj gospodarsko razvitih državah sveta, no in v ZDA vidimo, da celo je ta številka že padla pod 2% vseh zaposlenih Američanov. Ampak lastnost kmetijstva v gospodarsko najbolj razvitih državah je naslednja. Kmetijstvo je visoko razvito in pa zelo specializirano. Kar pomeni, da kmetje, da malo ljudi, ki ustraja v kmetijstvu, da ti ljudje ogromno proizvedejo, ogromno pridelkov. V ZDA je pa potrebno dodati še eno pomembno dejstvo. Namreč, kmetije so v Združenih državah Amerike enostavno nepredstavljivo ogromne, res ogromne, velike, tako kot morda kakšno celo slovensko mesto, tako zelo ogromne so v povprečju ameriške kmetije. In pa seveda, če ima en kmet veliko kmetijo, zelo veliko kmetijo, potem ves svoj trud, čas, znanje vlaga v to svojo kmetijo in na celotnem območju res zelo veliko pridela. No, in torej, kako razvito je kmetijstvo, smo rekli, zelo razvito, zelo veliko pridelajo, celo tako zelo veliko pridelajo, da, kar se sliši neverjetno, ampak je resnično, v Združenih državah Amerike teh manj kot 2% ljudi tako zelo veliko hrane pridela, da bi lahko z vso to hrano, ki jo pridelajo, odpravili oziroma nahranili čisto vse lačne ljudi po svetu. Torej, če bi Združene države želele, bi lahko odpravile lakoto vse povsod po svetu. Toliko hrane pridelajo. Seveda se nam postavlja vprašanje, če to lahko, zakaj pa tega ne storijo. In tu žal pridemo do tega, o čemer smo se pogovarjali prejšnjo uro, do ideje kapitalizma, ki je razvita do skrajnosti, kajti
To pomeni, v kapitalizmu je treba prodajati, da se zasluži, ne pa podarjati. In žal se dogaja v ZDA, pa tudi v številnih drugih gospodarsko razvitih državah sveta, da se hrana, ki se pridela, v katero se veliko truda, časa, denarja vloži, da se jo rajši vrže stran, kot pa da bi se jo podarilo zastonj. Toliko o ameriškem kmetijstvu. Sedaj pa gremo na zadnjo temo pri Severni Ameriki, in to je ameriški način življenja. Razložil vam bom, kakšen je ameriški način življenja. To bo kar rdeča beseda. Zakaj pa rdeča beseda? Zaradi tega, ker so Američani zelo ponosni na svoj način življenja in je to pravzaprav tudi postal pojem ameriški način življenja. Kadarkoli omenimo ameriški način življenja, si moramo po to znati predstavljati neko točno določene značilnosti tega načina življenja, ki vam jih bom v današnji uri poskušal razložiti. V grobem bi jih lahko razdelili v 5 lastnosti, pa bomo šli kar pogledati vsako posebej. Torej, prva lastnost ameriškega načina življenja je ta, da je zelo potraten. To je prva lastnost. Kaj to pomeni, da je zelo potraten? Poglejte, že prejšnjo uro smo povedali, da približno 330 milijonov državljanov Združenih držav Amerike predstavlja skoraj 5% zemljanov. Prejšnjo uro smo tudi že povedali, da teh 5% zemljanov proizvede kar 20% vsega, kar ta svet proizvede. To pa še ni vse. Če se zdaj pogovarjamo o potratnosti, glejte, teh 5% ljudi porabi kar 25% vseh surovin na svetu. Vseh surovin na svetu. 25% vseh surovin na svetu. To pomeni, da so zelo potratni. Zdaj pa naredite malo matematike. Če bi vsi ljudje na svetu želeli živeti tako, kot je ameriški način življenja, če bi vsi ljudje na svetu želeli živeti kot Američani, če 5% ljudi porabi 25% vseh surovin na svetu, koliko procentov ljudi od današnjih skoraj 8 milijard ljudi na svetu bi lahko dejansko na tem planetu Zemlja živeli? Če rečemo, da je 5% 330 milijonov, pa da porabijo 25%, torej nekje krat 4, tam neka dobra milijarda, slaba milijarda pa pol ljudi bi lahko na našem planetu preživela, če bi vsi na svetu želeli živeti na takšen način, kot živijo v Združenih državah Amerike. To pa seveda ne gre. Kam bi se pa vsi ostali preselili? Kje bi našli še toliko nadomestnih zemelj, da bi lahko vsi ostali še tam živeli? Ampak to je ameriški način življenja in ker so Združene države ne samo gospodarsko, ampak tudi politično, vojaško, vsestransko prva država tega sveta, si oni to lahko privoščijo, medtem ko drugi lahko v glavnem o tem samo sanjajo. Vendar morda je bolje, da samo sanjamo, morda je bolje, da to opazujemo, kar se dogaja v ZDA, in da sami delamo drugače, kajti upam, da razumete, da to nikamor ne pelje in sčasoma se bo moral tudi ameriški način življenja nekako temu prilagoditi. Pa se vrnimo nazaj k temu, zakaj lahko 5% ljudi na tem svetu porabi kar 25% vseh surovin, vsega, kar ta svet nudi, proizvede v enem letu. Zato sta dva razloga.
Prvi razlog je ta, da če govorimo o surovinah, te smo se pogovarjali že prejšnjo uro, ker imajo zelo veliko starega površja in imajo tudi sami zelo veliko surovin. Seveda, oni vse te surovine v rudnikih kopljejo, porabljajo, vendar to ni dovolj za vse tisto, kar oni porabijo. Predvsem pri nafti so izredno potratni. Nafta je tak energijski vir, praktično življenje, kot ga poznamo danes, si ga brez nafte in vsega, kar iz nafte dobimo, si ga ne znamo predstavljati. No, in ker so oni dejansko prva država tega sveta, najmočnejša država tega sveta, ne samo, da vso nafto, ki jo na lastnem ozemlju izčrpajo, da jo sami porabijo, nafto iz vseh koncev sveta kupujejo, vozijo k sebi domov in jo potem pri sebi porabljajo. To nafto običajno tudi dobijo zelo poceni, mnogo ceneje kot kakšna druga država na svetu. Zakaj pa? Ker lahko izkoriščajo položaj prve države, tega najmočnejše države tega sveta. Kaj to v praksi pomeni? Gotovo ste slišali že svoje starše, ko se vsake toliko časa oglasijo, pa pravijo: "Joj, spet gre bencin gor, ne? Bo treba iti tankat, dokler je še malo cenejši." Cene bencina oziroma vseh izdelkov, vseh naftnih derivatov, vsega, kar se iz nafte pridobi, je v Evropi, pa v večini gospodarsko razvitega sveta, so cene visoke, v ZDA pa so izredno nizke. Poglejte, v ZDA je recimo liter bencina štirikrat cenejši kot pa v Evropi, kot pa v Sloveniji. In seveda, poglejte, po eni strani je ameriški način življenja, smo rekli, zelo potraten. Zakaj pa je lahko tako zelo potraten? Ja, zaradi tega, ker so surovine tako zelo poceni. Kdo bi pa šparal, tako razmišljajo Američani, zakaj bi šparali, če je pa vse tako zelo poceni? No, in to se potem pozna tudi pri dobesedno vsakdanjih neumnostih v ameriškem načinu življenja. Namreč, vprašajte svoje starše, kako velika, kako močna je mašina, motor njihovega avtomobila. Ponavadi to merimo v neki enoti 1,2, 1,6 litra, 1,8 litra in podobno. Evropski avtomobili se vrtijo tam nekje od 1 do največ 2 litra in seveda večji kot je motor, večjo porabo bencina tudi ima. Veliki močni motori so potrebni za velike težke avtomobile, ki neke težke tovore za sabo vozijo. No, v ameriškem načinu življenja pa se pod 3-litrskim motorjem se sploh ne pogovarjajo in to tudi v nekih majhnih mestnih avtomobilih. Če imaš kaj manjši motor, v njihovih očeh že zgledaš, da je s tabo nekaj narobe. Zakaj? Njihova tradicija, njihov način življenja. Kljub temu, da ti avtomobili ogromno bencina porabijo, se oni s tem ne obremenjujejo preveč, saj je vendarle bencin štirikrat cenejši kot pa v Evropi. Torej, tu se kaže njihova potratnost, pogosto tudi na povsem nespametnih, na nespametne načine. Posledica te potratnosti je zelo zgovorna. Rekel sem, da imajo veliko lastne nafte, ampak da, ker so tako zelo potratni, jo morajo kupovati tudi drugje po svetu. In poglejte, še enkrat se vrnimo nazaj k 330 milijonom Američanov. Teh 330 milijonov Američanov porabi vsako leto več nafte, kot je pa porabijo vsi državljani dveh največjih držav na svetu, to pomeni Kitajske in Indije, skupaj. Kitajcev in Indijcev je skupaj skoraj 3 milijarde, torej
Primerjamo, 330 milijonov ljudi porabi več nafte, kot je porabita skoraj 3 milijarde ljudi skupaj. Tu se zelo očitno kaže prva lastnost ameriškega načina življenja, da je tako zelo potraten. Gremo na naslednjo lastnost ameriškega načina življenja. Še enkrat ponavljam, kolikor sem bil prehiter, pritisnite pauzo, zvrtite posnetek nazaj, še enkrat poslušajte in si zapišite odgovor. No, druga lastnost ameriškega načina življenja smo jo pravzaprav spoznali že pri prejšnji temi, ko smo se pogovarjali o gospodarstvu. Ker smo rekli, da je ideja kapitalizma tu razvita do skrajnosti. To pomeni, da mora biti vsak uspešen, če želi imeti službo. In tu pridemo do druge lastnosti. Namreč pri ameriškem načinu življenja je v glavnem vse podrejeno službi. To je druga lastnost. Vse je podrejeno službi. Ljudje se zavedajo, da če službe ne bo, jim nihče ne bo pomagal. Če služba bo, vendar bo slaba, si bodo težko privoščili tisto, kar potrebujejo, včasih težko privoščili celo tisto najnujnejše. Zato izhaja iz tega, da je vse podrejeno službi, da je to zelo stresno okolje. Namreč ljudje ves čas trepetajo, ves čas so v stresu, a služba bo, a ne bo, koliko dobra bo in tako naprej. Ves čas razmišljajo samo o službi, ker enostavno morajo. Ker spet, če ostanejo brez službe, je del ameriškega razmišljanja, da so si pač enostavno sami krivi, kaj pa niso bili bolj sposobni. Če bi bili bolj sposobni, bi službo zadržali. Ampak spet, ne morejo biti vsi, če potreb po službah ni, je treba nekoga odpustiti in seveda tu si človek pogosto ni sam kriv, sploh kadar se zgodi kakšna gospodarska kriza. No in seveda boljša kot je služba, bolje je plačana, ampak kdo pride do teh najboljših služb? Samo najboljši, samo najbolj uspešni, najbolj delovni, najbolj izobraženi, najbolj iznajdljivi, domiselni ljudje. Torej, vse je podrejeno službi, vse je podrejeno temu tekmovanju in v bistvu spet odgovarjamo deloma na vprašanje, zakaj so ZDA lahko gospodarsko najbolj razvita država na svetu, ker enostavno vse, kar delajo, v glavnem večina Američanov dela za službo, ki jim seveda omogoča preživetje. Tudi naslednja lastnost ameriškega načina življenja izhaja ven iz tega, da je vse podrejeno službi. In sicer, če je vse podrejeno službi, če so ljudje vse pripravljeni za službo narediti, se to kaže tudi v njihovi mobilnosti. Torej, naslednja lastnost ameriškega načina življenja je, da je to ameriški način življenja je zelo mobilen. Kaj to pomeni, da je zelo mobilen? To čisto konkretno pomeni, da se ljudje zelo veliko vozijo. V glavnem vozijo z lastnimi avtomobili, čeprav po velemestih je tudi odlično organizirana podzemna ali nadzemna železnica, vendar večina Američanov vendarle uporablja svoj lasten avto. Zakaj pa? Spet je vse v bistvu odvisno od službe. Vaši starši morda kjerkrat jamrajo, da se vozijo 30 km v službo, se morda s Kranja vozijo v Ljubljano, pa je pred Ljubljano gužva, pa je gužva iz Ljubljane,
pa je samo 30 km. Glede temu bi se nek povprečen američan smejal. Nek povprečen američan se je pripravljen za službo, v službo vsak dan peljati tudi 100 km. Če je lahko 100 km daleč stran od doma dobil službo, se bo pač tja vozil. Če je morda 100 km daleč stran od službe dobil boljšo službo kot nekje bližje, si bo rajši izbral to boljšo službo in se bo tja vozil 100 km vsak dan brez problema. Seveda si pogosto potem tudi preračunajo, kaj se jim bolje splača. Se voziti vsak dan ali pa se preseliti. No, in pogosto ne iščejo službe samo 100 km daleč stran, pogosto jih iščejo kjerkoli znotraj ozemlja Združenih držav Amerike. Ko smo začeli temo o Severni Ameriki, pa smo pogledali, da so pravzaprav Združene države približno tako zelo velike kot od enega do drugega konca Evrope. No, in ker je to ena sama država, sicer razdeljena na zvezne države, je načeloma Američanom prav vseeno, kje živijo, kje delajo, samo da služba je, samo da je služba boljša kot nekje drugje. Zaradi tega velja tudi kot en del te mobilnosti, da se nek povprečen Američan v življenju naj bi preselil kar 13-krat. Kaj to pomeni? Nekateri se preselijo še mnogo večkrat, nekateri se sicer preselijo tudi manjkrat, ampak nekje v povprečju za Američana velja, da se v življenju preseli, da torej svoj dom, svoje stanovanje, svojo hišo zamenja kraj bivanja, mesto ali celo zvezno državo, zamenja nekje približno 13-krat. Kaj pa to pomeni za vzdrževanje stikov s svojimi najbližjimi, s svojimi najdražjimi? Pogosto, ker v glavnem se ukvarjajo samo z delom, niti se tudi težko vzamejo čas za nek dopust, vendar nekako v ameriški kulturi, za ameriškem načinu življenja, vendarle velja, da sta dve obdobji, ko se skušajo te družine, potem ko se običajno razselijo vse povsod po ZDA, da se skušajo dobiti vsaj nekje dvakrat na leto. In to je za dva praznika, če se le da, torej za božično-novoletne praznike in pa drugi tak ameriški praznik, za katerega se skušajo za tisti vikend vsi dobiti, če se le da, cela družina. To je pa njihov tradicionalni praznik Thanksgiving Day, ki ga imajo proti koncu novembra. No, in seveda takrat je tudi cela norišnica, ko z vseh koncev sveta Američani letijo domov k svojim staršem, starim staršem, se skušajo z njimi dobiti za tisti vikend in potem ob koncu vikenda pa spet nazaj vsak v svoj kraj in spet nazaj v službo. Pa smo spet pri mobilnosti. Torej, za en vikend preleteti celotne ZDA, zato da si 2 dni s svojimi najbližjimi, nič kaj posebnega, tipično ameriško. Naslednja lastnost je, se bomo pogovorili o bogastvu nekega povprečnega Američana. Morda ste v tej moji razlagi do zdaj dobili občutek, ko sem govoril o tem, kako zelo uspešni so, kako zelo veliko zaslužijo, da so tudi vsi po vrsti Američani bogati. To je ena taka običajna predstava o ameriškem načinu življenja, ki jo nekdo pridobi, če gleda samo ameriške filme. O tem smo se že večkrat pogovarjali, zakaj bi se pol sveta rado preselilo v ZDA, zaradi tega, ker gledajo samo tisto, kar objavljajo filmi, kar prikazujejo filmi in ker presrana mularija in bogataši objavljajo na svojih
YouTube posnetkih, seveda si objavljajo samo, kako se imajo fajn, kakšno blagostanje imajo, kaj vse imajo, da pa niso povsem srečni, da živijo v bedi oziroma da imajo druge probleme, seveda s tem se pa ne hvalijo. Na takšen način se ustvarja popolnoma napačno prepričanje, da so vsi Američani zelo bogati in seveda vsi ostali, kdor ne razume, kaj je dejansko v ozadju ameriškega načina življenja, si mislijo, si želijo tudi sami biti tako zelo bogati. Saj preko YouTube posnetkov to sploh ne zgleda tako zelo težko. Vendar pa je resnica drugačna. Seveda so v Združenih državah Amerike bogataši. Nekateri so res nesramno bogati, nepredstavljivo bogati. Do tega bogastva so prišli na različne načine, vendar je treba razumeti, ja, če si najbolj uspešen v Združenih državah Amerike, če razumeš ta način dela, življenja, delovanja, če imaš v pravem trenutku pravo idejo, ki jo znaš na pravi način predstaviti in za pravo ceno prodati, potem se da dejansko v Združenih državah Amerike tudi zelo hitro in zelo, zelo obogateti. Vendar pa se ne slepimo, ne zatiskajmo si oči takšnih zgodb, seveda do nas pridejo, ampak to ne pomeni, da imamo v Združenih državah Amerike 330 milijonov tako uspešnih zgodb. Nikakor ne. Če je morda 1% Američanov uspel v življenju ustvariti tako uspešno zgodbo, da je postal milijonar, res zelo bogat, potem smo morda rekli že kar preveč. Torej, dejansko zelo bogatih ljudi je v ZDA nekaj, vendar malo. Pojdimo torej pogledati, kakšna je večina Američanov. Zdaj, vsekakor, večina Američanov trdo dela in večina Američanov za to svojo trdo delo, če je kolikor toliko uspešno, dejansko tudi zaslužijo precej več kot nek povprečen Slovenec. Lahko bi rekli trikrat več na mesec kot nek povprečen Slovenec. Če bi rekli, da nek povprečen Slovenec naj bi zaslužil na mesec okoli 1000 evrov, to pomeni v ZDA nekje okoli 3000 evrov. Vendar denar ni vse. Videli boste dve posledici tega plačila. Najprej se spomnimo na stres. Torej, ta plača ima svojo ceno, ceno velikega stresa, kar seveda vpliva na počutje, na zdravje. No, in ko bomo pogovarjali se o zdravju, bomo videli, da je zdravje v Združenih državah plačljivo, ima svojo ceno, ki jo je seveda treba odšteti od mesečnega zaslužka. Torej, po eni strani smo rekli, ja, večje plačilo, vendar za ceno stresa. Po drugi strani pa, to bo moja zadnja tema o ameriškem načinu življenja, nekoliko kasneje, samo namignem vam, več zaslužijo, vendar številne stvari, ki so pri nas zastonj, ker imamo socialno državo, so v ZDA plačljive. To pomeni, da imajo po drugi strani tudi mnogo več stroškov s takšnimi stvarmi, za katere recimo jih pri nas ne bi imeli, kljub temu, da zaslužimo manj. Ampak, če potegnemo pod črto, na koncu vendarle večina Američanov v nekem gmotnem, premoženskem, finančnem smislu seveda živi bolje kot pa recimo v Sloveniji, ampak morda povsem primerljivo kot s kakšnimi najbolj razvitimi državami v zahodni Evropi. Da pa pridemo v tretjo, zadnjo družbeno skupino, o katerih morda kakšni ameriški
filmi govorijo, redki filmi ali redko kdaj to prikažejo, na YouTubu pa skoraj da ni tovrstnih posnetkov, se pa nekje v kotičku naše zavesti vsi zavedamo, da ta pojav obstaja, to je revščina in brezdomstvo. Številni Američani, mnogo več, kot se vam zdi na prvi pogled, živijo v hudi revščini in pa pomanjkanju. In rekli smo, nihče jim ne pomaga. To naj bi bil, kakor da, njihov lasten problem. Kaj pa niso bili bolj uspešni, kaj pa niso bili bolj delovni, kaj pa niso pridobili boljše izobrazbe, zato da bi lahko pridobili boljšo službo. Ampak bomo videli, da je v ZDA do dobre izobrazbe drago, predvsem drago priti, pa smo spet v nekem začaranem krogu. Torej, revežev je ogromno. Najhujši reveži so brezdomci. Vidimo jih skoraj da ne na vsakem koraku po velikih ameriških mestih. Ne skrivajo se, vse posod jih vidite. Ponekod so po cele ulice dolge po kilometre, ki so jih zasedli brezdomci po pločnikih, recimo Los Angelesa, enega izmed največjih zelo bogatih ameriških mest, pa so enostavno predeli, kjer kilometre daleč na eni in na drugi strani pločnika živijo dobesedno šotorijo brezdomci. Toliko jih je. V predvsem kmetijski notranjosti Združenih držav Amerike, v osrednjem nižavju, tam so določena mesta, določena naselja, ki so sploh od zadnje gospodarske krize, ki se je začela leta 2008 in smo jo pri geografiji že večkrat omenjali, tam so določena naselja dobesedno postala naselja duhov, kot da bi prišli v neko grozljivko, takšna revščina po nekaterih predelih obstaja, ampak seveda o tem se v javnosti ali pa recimo o tem v pop kulturi se o tem preveč ne govori. Ampak zaključek, da niso daleč od tega, da bi bili vsi bogati, je tudi precej revnih ljudi, morda celo več revnih ljudi, kot pa zelo bogatih ljudi. No in za zaključek te teme, še zadnja lastnost ameriškega načina življenja, o kateri sem pravzaprav govoril oziroma na katero sem opozarjal že, ko smo gledali ameriško gospodarstvo. Ta zadnja lastnost je, da v Združenih državah Amerike ni socialne države. Kaj je to socialna država? Smo se pogovarjali že v 7. razredu, prejšnjo temo pri gospodarstvu smo razložili, pa dajmo še enkrat. Socialna država poskrbi za najrevnejše, za uboge, za bolne, za tiste, ki imajo manj sreče v življenju. Države, ki imajo socialno državo, se zavedajo, da ne morejo biti vsi enako uspešni in da je tistim najmanj uspešnim treba na nek način pomagati. No, v ZDA smo že povedali, si pač enostavno mislijo, če si že sam kriv, kaj pa nisi bil tako zelo uspešen. Ampak socialna država ni samo to. Tiste države, ki imajo socialno državo, tiste države se zavedajo dveh stvari. Da pri zdravju v glavnem nekoliko lahko vplivamo na lastno zdravje, če smo aktualni, najbolj v trenutnih razmerah vplivamo na lastno zdravje in na zdravje drugih, da ostanemo doma, da ne širimo virusa. Torej, na nek način deloma lahko vplivamo na lastno zdravje, ampak tudi, če se še tako zelo trudimo ostati zdravi, včasih enostavno zbolimo ali pa se nam naredi kakšna nesreča. Takrat gremo k zdravniku. Seveda tudi pri socialni državi plačujemo nekaj za zdravnika na takšen ali na drugačen način, ampak na drugačen način kot v ZDA. Poglejte, v ZDA zdravniki, zdravstvo
ni zaston, je vse plačljivo. Kaj to pomeni? Enostavno oni gledajo na zdravje kot na eno stvar, ki jo, če imaš dovolj denarja, si jo boš kupil, če ne, je pa pač ne boš imel. Oziroma, kaj boš počel s svojim denarjem, je tvoja stvar. Ali ga boš namenjal za zdravje ali pa ne, sam se odloči. V praksi to pomeni naslednje. Vaši starši plačujejo tako imenovano zdravstveno zavarovanje, zato da imamo zdravnike lahko zastonj. V ZDA to tako izgleda, ker je zdravje torej neke vrste dobrina, ki se jo plačuje in ker se tudi na zdravju služi. Povprečen Američan, ki je, pazite, dovolj zdrav, plačuje na mesec nekje približno 500 evrov za zdravstveno zavarovanje. Če je dovolj zdrav, kaj to pomeni? Da ne potrebuje preveč zdravnikov. Ga zdravstvene zavarovalnice spremljajo in potem jim lahko vsak mesec toliko plačuje in če potrebuje zdravnika, ga bodo načeloma pozdravili. Težava pa nastopi takrat, ko nek Američan postane zaradi kakršnekoli pa že razmer bolj bolan. Takrat mu pogosto zdravstvene zavarovalnice rečejo: hvala lepa, ste preveč bolni, vas pa ne potrebujemo več. Torej, in ne dovolijo več, da bi bili zdravstveno zavarovani. Niti ne morejo več teh 500 evrov na mesec plačevati, pač pa si morajo od tistega trenutka naprej večino zdravljenja kriti sami. In cene zdravljenja v Združenih državah Amerike so enostavno nore. Poglejte konkretno iz prve roke obisk zdravnika zaradi vnetega grla v Združenih državah Amerike vas stane za eno urico obiska 500 evrov. Kaj šele, da bi se vam zgodilo kaj hujšega, da bi bila potrebna kakšna bolj zapletena operacija, takrat lahko stroški zdravljenja, operacije, vse oskrbe pridejo tudi na, če govorimo o evrih, da se bomo lažje znali predstavljati, na 100 tisoč evrov. Kdo pa ima toliko denarja, da si bo vse to privoščil? Enostavno Američanov to ne zanima. Če si imel srečo, da si bil pri zdravstveni zavarovalnici zavarovan, ko se je to zgodilo, super, če ne, je tvoj problem. In dejansko se dogaja, da ljudi bolne dobesedno ven mečejo iz bolnic, ko ugotovijo, da ti ljudje nimajo dovolj denarja za to, da bi si zdravljenje plačali. In če boste kjerkrat šli na potovanje v Združene države Amerike, takrat je prva stvar, ki se morate nujno zapomniti od te učne ure, ta, da si je treba zagotoviti čim boljše zavarovanje za tujino, kajti če se vam bo kot Evropejcu v Združenih državah Amerike karkoli zgodilo, jih nič ne bo zanimalo, kako je to pri nas v Ameriki, kako je to pri nas v Evropi, vi boste v Združenih državah Amerike in tam se zdravje plačuje in bodo zahtevali od vas, da na licu mesta plačate ali pa vas bodo odstopili. Če imate, če ste takrat zavarovani za potovanje v tujino, potem bo naša zavarovalnica to plačala in vidimo, da so lahko cene zelo velike. Iz osebne izkušnje vam povem, ko sem bil več kot en mesec na potovanju v ZDA, sem se zavedal tega problema, da se lahko na tako dolgi poti marsikaj zgodi, in izbral najboljše zavarovanje, kar je obstajalo za vse posledice svojih dejanj v Združenih državah Amerike, sem bil zavarovan za, ne boste verjeli, 2 milijona evrov. Kajti, predstavljate se, da se peljete z avtomobilom, nehote povzročite prometno nesrečo, koliko je to materialne škode, koliko je to nekega zdravljenja in potem vas še nek povprečen Američan seveda toži, ker ste sicer nehote povzročili prometno nesrečo. Na vse to je treba misliti, ko greste na potovanje v Združene države Amerike, da to vrstno zavarovanje bo pokrilo. Torej, vidimo zdravje, za zdravje gre zelo veliko denarja, če se nekomu mesečno odplače, če ima srečo, če nimaš sreče, da bi bil zavarovan ali če se tako odločiš, moraš imeti vedno pri roki velik kupček denarja, ki ga uporabiš za to, da si lahko zdravje plačaš, če
če do tega pride. Naslednja stvar, ki je, pravimo pri nas zaston, vi se je morda tako zelo tepate na čase, vendar to je šola. Šola je pri nas zaston in prepričan sem, da je naša šola dobra, kvalitetna, da, če le želite, vam damo dobro, kvalitetno izobrazbo, s katero si lahko najdete dobro službo v življenju, dobro zaposlitev. To nekako velja vse povsod po svetu in seveda sploh to velja v Združenih državah Amerike, ker smo se v prejšnji temi pogovarjali, bolj ko si izobražen, več kot znaš, bolj ko znaš to svoje znanje uporabiti, bolj si uspešen, imaš službo, bolje si plačen, lažje si privoščiš vse te stroške. No in kaj zdaj to pomeni, če ni socialne države? Če ni socialne države, to pomeni, da je tudi izobrazba plačljiva. Seveda obstajajo v Združenih državah Amerike tudi zastonjske javne šole. Vendar je težava v tem, da pogosto vanje hodijo učenci najrevnejših Američanov in ti učenci tudi potem doma od doma nimajo ne vem kakšne spodbude, se nekako ne zavedajo tega, da je potrebno pridobiti dobro izobrazbo in na teh šolah enostavno ne dobijo dobre izobrazbe, vladajo zelo kaotične razmere, tudi učitelji se potem nehajo truditi in seveda vsi skupaj padajo v začaran krog. Slabe javne šole, slaba izobrazba, slabi obeti za prihodnost, slabe službe ali pa sploh službe ni in seveda, če službe ni, potem tudi svojim otrokom lahko samo omogočijo udeležbo v javnih šolah. Vsi tisti, ki so premožnejši, pa svojim otrokom omogočijo privatne šole in to zelo, zelo veliko stane. Dobro se pripravite, kajti seveda so srednje šole, recimo vse šole so boljše kot so, dražje so. Dal vam bom podatek recimo za eno leto obiskovanja elitne gimnazije, ki v ameriškem sistemu šolstva pomeni 8 let, ne 4 leta kot pri nas, 8 let. 40 tisoč evrov za eno leto na eni izmed najboljših gimnazij v Združenih državah Amerike. Zakaj pa to pomembno? Kaj ti z najboljših gimnazij lahko napreduješ na najboljše študije, na najboljše univerze. In cena študija, da pridete, recimo kot je pri nas prva stopna, da opravite prvo stopno, nekje 3 leta študija, 100 tisoč evrov za to, da pridete do univerzitetne izobrazbe. Če želite še karkoli več, seveda še toliko več denarja. Kaj to pomeni? Glejte, trdo delajo, več zaslužijo kot mi, vendar, če želijo svojim otrokom omogočiti dobro prihodnost in morajo omogočiti dobro izobrazbo. To jim lahko omogočijo, samo če dajo za njih veliko denarja. In ker predstavljate si, da kakšen takšen učenec, potem ko bi oče za njega dal 40 tisoč evrov na leto, da ne bi domov prinesel najboljših ocen ali pa saj zelo dobrih ocen. Mislim, da bi se to zgodilo samo enkrat in potem nikoli več. Še nekaj hujšega je. Starši običajno lahko omogočijo svojim učencem samo to, da jim plačajo srednješolsko izobrazbo. Potem jim pa pogosto starši rečejo, poslušaj, če želiš univerzitetno izobrazbo, si jo pa plačaj sam. Kako bo nekdo, ki je star 18-19 let, si lahko plačal 100 tisoč evrov za univerzitetno izobrazbo? Težko oziroma ne more. In kaj se v ZDA dogaja? Mladi študenti morajo na začetku študija vzeti kredit, torej si sposoditi denar od banke, zato da pridobijo izobrazbo in potem čim hitreje najti službo. In prva stvar, ki jo morajo v življenju narediti, je ta, da začnejo odplačevati kredit, s katerim so prišli do izobrazbe, s katero so lahko prišli do službe. Tako, to je pa še en, to je pa recimo temu še zadnja lastnost ameriškega načina življenja. Mrsi, kaj bi še lahko povedali, vendar se vsega ne da, čas nas tudi
preganja. Ko potegnemo po črto, pomislite, so Združene države Amerike res takšna obljubljena dežela? Je res vse tisto, kar ste do zdaj mislili o Združenih državah Amerike? Seveda, precej je res, vendar pa kaj pa tiste stvari, o katerih vam nihče do sedaj ni govoril? Ali to odtehta vse tisto, kar je seveda tudi dobrega v Združenih državah Amerike? Glejte, na ta odgovor na to vprašanje pa si mora vsak sam znati postaviti, oziroma si mora vsak sam zase odgovoriti. Za zaključek, zelo na kratko. Ves čas je bila v senci Združenih držav Amerike Kanada. No, žal bo ostala tudi pri zadnjem vprašanju, ki ga bomo pri Severni Ameriki obravnavali. Tudi v tem primeru bo ostala nekoliko v senci. Pa samo na kratko poglejmo, kakšen je pa kanadski način življenja. Več o kanadskem načinu življenja si, če vas to zanima, lahko preberete v učbeniku na straneh od 74 do 77. Mi bomo pa dali samo en kratek povzetek, samo bistvo kanadskega načina življenja. Glejte, kanadski način življenja je preprosto v vseh pogledih mnogo bolj evropski kot pa ameriški. Kanada je nekje v senci Združenih držav Amerike, seveda se mora nekoliko prilagajati temu dejstvu, da živi ob Združenih državah Amerike, vendar pa tudi Kanada je dežela v glavnem evropskih priseljencev, ki pa so v Kanadi uspeli zadržati mnogo bolj evropski način življenja. To pomeni seveda, da imajo tudi socialno državo. Tako, za zaključek teme predlagam še, da preberete temnozelen kvadratek na strani 77. Lahko preberete tudi temnozelen kvadratek na strani 74, kjer boste dobili ponovitev ameriškega načina življenja, na strani 77 pa ponovitev kanadskega načina življenja. S tem zaključujem današnjo uro, s tem zaključujem tudi temo o Severni Ameriki. Naslednjič, ko se vidimo spet preko tega posnetka, verjetno še ne bomo sedeli fizično v učilnici geografije, ampak bomo morali pogledati še kakšen takšen posnetek. No, takrat se bomo pa lotili Latinske Amerike. Do takrat veste, kaj morate početi, morate biti noter, poskrbeti morate za svoje zdravje, poslušajte geografske posnetke, delajte na šoli, delajte na svojem znanju, na izobrazbi, zato da potem, ko se bomo spet vrnili nazaj v normalne razmere, da boste pridobili čim boljšo izobrazbo in seveda, da vas bo čakala svetla prihodnost. Srečno!